Pozdravljeni, učenci! Danes bomo govorili o energetski učinkovitosti. Kako pa vi varčujete z energijo? Izbiramo čim manj pridelano hrano, saj je ta okolju prijaznejša. Imamo samo en planet. Luči in elektronskih naprav ne potrebujemo in ugasnemo. Imamo samo en planet. Gospodinjske aparate zamenjamo z energetsko varčnimi. Imamo samo en planet. Kupujemo lokalno in sezonsko pridelano hrano. Imamo samo en planet. Imamo samo en planet, zato vsi ugasnite računalnike. Imamo samo en planet, zato ugasnimo vse luči in odprimo žaluzije.